tonu, pomoru, zlomu ene civilizacije, ene družbe, je najidealnejši nacizem. A ne? Zato je tudi fašizem nekje tako postane. A ne? Hočem vam povedati, tisti čas je grozen čas. Elita evropskega intelektualizma, francoskega, nemškega, italijanskega, pripoveduje oslarije o vojni in kasneje pripoveduje oslarije o komunizmu. A ne? Torej, če to ni dovolj, potem, če to ni dovolj, a ne, potem se težko najde izhod ven. A ne? Če to ni dovolj poučno, kar se je zgodilo. Ne? Skratka, samo to. Pentarhija, pet velikih sil, držati ravnotežje moči med seboj, ne? In tako peljati svet naprej ob različnosti. Kitajska kultura je različna. Vsi vemo, da je. Ne? Ampak fajn, da je. Če bomo spoznali, da se z njo da živeti brez ubijanja, je velika stvar. Ne? Zato sem jaz rekel, če nam ni dovolj, ali njim, naša izkušnja 20. stoletja, potem je neizogibno, da se to ponovi na globalni. Pa še nekaj bi rad ti povedal. Vojna 1914-1918. V redu, ampak vojna 1935 je vojna, polemos, do konca. Pobiti, zlomiti, anjentirati. Ne? Milijon vojakov v dolino Rena, a ne? In maščevalnost nastopi. On govori veliko o zlatem pravilu in tako naprej. Ne? Zlato pravilo kot uravnoteževalno pravilo, povezovalno pravilo. Ne? To meni, ti, kar jaz tebi in tako naprej. Na nivoju negativitete, po mojem, taljonsko načelo ima v sebi eno elementarno pravičnost, ker pravi, oko za oko, roko za roko, pravi glavo za glavo, pravi sveto pismo na par mestih. Ne gre čez, resnica je pa naslednja, da gre vedno čez. Za mojo roko hočem tvojo glavo, za mojo glavo hočem polovico tvojega ljudstva pobiti. Ne? To je poučnost druge svetovne vojne. A veste, in iz teh dejstev se poskušajmo razumeti ideje. A ne? Če že se težko prebijamo skozi ideje, samo v Barbarin Row moramo je, pa na Goli otok, pa pogledati v Auschwitz. Jaz sem kot državni uradnik sistematično, če sem le mogel, to obiskoval, ne? In zmeri bolj čuden domov prihajal, ne? In tako naprej. Ne? Ampak iz tega je potrebno razpoznati ideje. Iz tega se vidijo, kakšne so resnične ideje. Skozi zapletene filozofije, teologije, eskatologije bomo imeli težave. Ampak ko gre človek v Barbarin Row in tam sem videl, ne vem, potem tiste ženske, ne, ženske kite, ja pa se to pa poje razumemo, ne, kako stvari funkcionirajo, kakšna ideja je odzadnje. Ne. Ampak taka ideja je tudi za atomsko bombo. Ne. To ni kratko. Ne. Skratka, zdi se mi, da je ta zahodna civilizacija tako na enem velikem preizkusu, ne? Kam bo zavila, ne? Toliko o tem. Vasko, prosim. Jaz sem sam, že znam, pa te sem kolega Lošiča poslušal. Ali pa da končam tam, kjer si primer tudi rekel, ne? Uh-huh. Ta Teo Sarazin, ne? Recimo, Sarazin, ne? Ja, to je notri, ne, mi ni, ne, ja. Kilo, ne? Ja. In pač politik. Nastane en upor v Evropi, praktično v intelektualnem svetu, praktično vsi ga odklonijo in tako naprej. Mm-hmm. Nič čega ni bral. Nič čega ni bral. To je 460 strani debela knjiga, mm-hmm. v katerih so seveda mnoge zmote, v katerih se govori, ali pa, kako bi rekel, ne vem, zmote, torej tudi neumnosti, ne? Mm-hmm. Recimo, v katerih piše, ali pa s katerimi se ne strinja. Ampak imate zdaj ravno, kar je odprl polemiko je Hans Uli Feber, to je velik zgodovinar nemški, to je tudi levo usmerjeni, torej prva liga evropskega zgodovinopisja, torej spada v... Ko se piše? Veler, Hans Uli Feber. Uh-huh. Recimo in pravi, torej ona, da sta bila tudi sopotnika in tako naprej s Sarazinom, in potem se šel v ta ekonomijo in ne vem, politiko,
In pravi, ne, seveda je napisal mnoge neumnosti, torej ali pa zmote, ne, pravi zmote. Ne. Rasistične. Ne? Ja, recimo. Ne. Vendar ta knjiga je napisana z eno veliko premišljenostjo in z eno veliko skrbnostjo in natančnostjo in je rekel, za Božjo voljo, če hoče ta svet kaj napredovati, ne, ne jemlje to kar ad hoc in ko rekel, zavrača in enoumno, pravzaprav vsi kričijo, kako on grozne stvari govori, ne? Ampak jih naštejo samo tiste seveda, ki so pač o živih in tako naprej, pa ne, o Romih, pa ne vem, o islamskem svetu. Ampak pravi, nas navaja pa noter celo vrsto problemov, v katerih se začnimo za Božjo voljo čisto resno pogovarjati. Ker so stvari, ki so iracionalne, ki obstajajo iracionalne stvari, v ljudeh, v mentaliteti, v mislosti, ki jih racionalno razložimo, vendar jih ne odpravimo. In začnimo se pravzaprav pogovarjati o teh stvari. Govorim, namreč, lahko povezujemo sada z špektrem v določene mere, v tem smislu, da je, to se mi je zdaj fino v teh izhodiščih povedano, ne, Špenglerja so mnogi odklanjali, pravzaprav zelo veliko ljudi, ne, torej ali pa filozofov ali pa drugih piscev z njim, polemizirali in ga kar ad hoc odklanjali. Vendar pa nosi v ta knjiga v sebi mnogo problemov, kateri so realni, kateri se treba pravzaprav jih ne samo pogovarjati, ampak tudi doreči, ne, ker pravzaprav zahteva, da odkrepimo neko pot, ne, po kateri bomo šli, ker drugač. Zato on sam po sebi za mene tudi ni nujno, da pomeni da, pesimistična stvar, če gledamo te kulture kako, ali pa civilizacije, kako se okamenijo, ne, in recimo potem umrejo, pa pride nova, pride. Sam važno je pa, kakšen je ta prehod, ne, recimo, ne, ki je lahko totalno... Kakšen je bil pa iz Rima prehod v krščansko Evropo, ne? Ja, ja, dobro, tam so... Če ga Gibbon 1453 rekel, da si da ga je podaljšil od 526 ali pa 476 na 1453, 1453 je tako, da Istanbul vržejo v zrak in pobijajo vse, kar se da pobiti. Rajši turban tukaj kot papeška tiara. Ja, na glavi, ja. Pravijo. Ampak to so pravijo. Iz Vatikana, ne, pravijo. Ja. Torej, ja, pa tako, ja. To pravi zraven, prejena, da te kuzen zadnji pravi. No, ampak hočem reči, da je te stvari, pravzaprav se ne sme ali kar tako z levo roko odpraviti in jih vršči in z neko silno energijo, nekim lajanjem, če grdo rečem, pravzaprav skušati odpraviti, podcenjevati in tako naprej. To so problemi, ki realno se srečuje z njimi Evropa in ki so tukaj in ki pomenijo določene pravzaprav neravnotežja, da rečem milo, ne, znotraj pravzaprav neke kulture. Ne. In če se o teh stvarih jih ne bomo dorekli, bomo zgubili in se bo končalo pravzaprav z velikim nasiljem. Ja. Se, druga stvar pa je, torej, je pa nekaj, če gledati, mi zdaj govorimo z evropocentričnega stališča, ne, in pravimo, ne, skrijoč zakona Evrope in tako naprej, Evropa in kolega Ušič je rekel, da lahko mi nekaj izvozimo, jaz sem zelo v dvomih, če bi lahko kaj izvozimo, torej tiste vrednote in tako naprej, kaj ti vprašati se treba, ali mislite, da ne obstaja v azijsko-centričnem svetu množica ljudi, intelektualcev, premišljevalcev, ne vem, genialcev, ki razlagajo in pišejo pravzaprav stvari o istih stvarih, kot se srečujemo mi, recimo, ne? Ampak gledajo z druge perspektive. Če ti poznaš dobro Geoffreya Parkerja, recimo, a ne? Recimo, če pogledate, to je pa čisto en politolog, pravzaprav zgodovina, politolog, ne? Če pogledate njegov pogled, on je napisal, Evropejc, ne, napiše pogled, kako izgleda iz azijskega sveta. Zdaj, če vi samo pogledate zemljevid, mi pogledate, pogledajte zemljevide, mi gledamo ta prvo Evropo, pa ostale stvari. Če pogledate pa unijo, ste videli, da imajo japonsko, pa kitajsko, pa ostale stvari. In Evropa je taka le mečkana. Taka le mečkana, tisti svet je pa taki. Torej, njihov pogled je dejansko iz njihove perspektive ven. In je drugačen. In tukaj ne moramo mi zdaj podcenjevati, mi govorimo o westernizaciji Zahoda, ne? Ki marsikdaj žali čustva in etično, kako rekel, raven vzhodnjaka, da se rečem. Absolutno.
Ne? Ampak vsi so se vesternizirali v tem smislu, da nosijo kravate, če hočete, obleke so se, ne vem kaj, zunanji videz. Ampak še mnogo več, ja. No, seveda, gre pa... Mednarodno pravo, mednarodne konvencije, razumeš, transport, komunikacije, to so vse zahod zgodijo pravila. Sej vem. Vse to, ja. Ne? Ampak vendarle njihov pogled na Evropo se vidi popolnoma drugače. Jaz sem enkrat bil tam na tistih koncih, recimo je si nakupil cel prav, niti tako naprej tudi zgodovinski, to je popolnoma, torej ne govorim, ali je prav, ali ni prav, ampak je pa popolnoma drugače vidijo ta svet. Zato, ko govorimo o evropocentričnosti in izvozu ali naših kvalitetah, torej mislim, da tudi tam so mnoge kvalitete, recimo, ali pa razmišljajo o teh stvarih in pogledih na svet, kako ga urediti. Vendar je njihova perspektiva dejansko pravzaprav drugačna in če hočete, trči. Ne? Trči v te svetove. Zdaj imamo pa Clash of Civilization. Kakorkoli ja. Lahko odklanjamo, ne? Torej Huntington pravijo ameriški Spengler, ne? Recimo ga poimenujejo. Jaz ne rečem, da je polemičnost vredno, da se marsi te lahko ne srinjaš. Samo z levo roko te stvari ne moreš odpraviti. Se jih nihče več, ne? So, ja. Da se ne govorim, da ja. Jasno se zapravljajo. Ja. Nihče jih več ne odpravlja z levo roko, ker se preveč bojimo drug drugega. Zelo sebe, z levo roko jih odpravljajo intelektualno svetu. Zelo z levo roko. Zelo z levo roko. Ne? Pa ne politika. V politika, ja, politika pa... Ne bi šla, viš kaj, lej. Daj. Ni, hočem reči, da je treba te stvari pogledati tudi z drugega zornega kota, priznati ta drugi zorni kot, ga pravzaprav ne podcenjevati in mislim, da jim kaj dost nimamo izvosti, je pa treba doreči in udejaniti potem neka res skupna stališča, mogoče skupne sklepe, ki pa temelijo, žal ne, uresničevanje pa temelji tako kot to je pa res ena historična danost, ne, na elementarnem nezaupanju med ali dvema posameznikoma ali pa dvema politikoma, ali pa politikama. Prosim, izvolite. Hvala vam. Ja, jaz sem Janez Maračič, sem bolj z ekonomskih krogov in da ne bi samo filozofi govorili. Prosim. Nekaj besed pa vem. Meni reč, da bi se dalo razpravljati tako polemizirati o celi vrsti stvari, ki so bile izrečene očitno mimo čisto ekonomskih vprašanj ni bilo mogoče iti niti, jaz vem, če vzamem vaše razmišljanje o verjetno previsokih plačah menedžerjev, pri čemer gre verjetno za realizacijo moči v podjetjih, do recimo ekonomske vloge Kitajske in kako naj zahodni svet ali pa kako dejansko se sooča s temi izzivi. Čeprav po drugi strani lahko rečete, da ni bilo normalno, da je bila v preteklosti tako minorna vloga teh velikih in zelo gosto naseljenih s številnim prebivalstvom, držav, kot so recimo Kitajska in Indija, da drugih ne našteva. Zdaj, nisem mislil, da bo danes bolj do izraza prišlo nekaj drugega in predvsem o tem sem hotel spregovoriti, ker je Spengler predstavnik enih pogledov, ki so se verjetno nekje v prvi polovici 20. stoletja najprej začela in to je moja najbolj osnovna stroka demografija. Skratka, v 30-ih letih smo, če zgodovinsko gledamo, dobili prve države, prva večja prebivalstva, kjer se je končal demografski prehod. In Spengler in še nekateri so o tem razmišljali. In se pravi, rodnost in smrtnost padli na nizke ravni, demografske ravni je, demografske rasti je bilo konec, ne, tako rekoč konec, ne, in oni so se spraševali, kaj bo to pomenilo za
zapor.